Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o tem, katera knjiga bi bila mogoče pametna za darilo. Zdaj, lejte, letos je drugačen čas kot sicer in kaj nekomu podariti. In glede na to, da imam jaz tukaj res veliko knjig, to so knjige, ki so v komisijski prodaji, se pravi, jih lahko dobite, ko jih naročite pri meni na spletni strani. In ravno kar sem imela dostavo, tako da imam vse okrog zložene same knjige in ja. Tisti, ki spremljate videe, seveda, ne, ena taka zadeva, kar jaz mislim, da je pametno imeti doma, seveda je knjiga, ko ima življenje žur, ko imajo hormoni žur, tudi karte prehodu v novo dobo ali pa mogoče ključek kristalni prehod v novo dobo, tudi CD, to so v bistvu vsi projekti, ki jih imam jaz, bom dala spodaj povezavo. Ampak, ko enkrat to imate, ali pa niso vsi za to na konc koncev, in pojmo zdaj najprej na karte, potem vam bom pa še nekaj knjig pokazala, tisto, kar so res dobra darila. Ene karte, ki so meni res dobre, so Ošotove karte. Samo mehen, da vam pokažem, to zgleda takole. Ošotove karte, 77 kart, dobre so. To je za tiste, ki imajo radi mečkan. Veste, kaj je zanimivo? Mi se toliko smejimo, ko ta mala hčerka večkrat potegne, no, prav, mami, da bojo potegnile karte. In potegne karto in a veste, kaj večkrat dobi? Lenoba. Njej vse laufa z levo roko, no tako, z levo roko. Brez problema ima petka, če, spoh ne vem, če bi se malo potrudila, pa bi imela šestka, ne vem. Ampak v glavnem vse ji laufa, seveda tudi kakšno slabšo oceno dobi. In dejstvo je, da edina stvar, kar jo res zadržuje, je pač lenoba. Rekla pa, mami, te karte goljufajo. No in zdaj, če vi pogledam, kaj za vas sporočimo. Ta je prišla, se pravi, ko je sadež zrel, pade in a ne, naslednji korak. In odslavljanje pomeni, da kapljica, ko se dovolj vode zbere, pač pade v večji bazen. Dobre so. V glavnem te karte imam rada, sicer je noter tudi knjižica, knjižice skoraj da ne uporabljam, ampak samo tisto sporočilo, kar je na kartah, kar gre tisti trenutek skozi mene. Te karte so dobro darilo, res dobro darilo. Zdaj vam pa pokažem še nekaj kart imam tukaj. Dorin Venture je avtorica telih treh. Ta je terapija z angeli, te imam jaz tudi zase odprte. Nam reka, da jih toliko pogosto uporabljam kot svoje, prehodu novo dobo, pa Ošotove, ampak tudi pomagajo, res so dobre. Vodstvo boginj, tiste, ki jih imate, veste, da so dobre boginje. Zdaj je čas nove dobe, čas boginj, čas ženskega preporoda. Tudi te karte, čarobna vilenska sporočila so dobre in te karte, te, ki sem vam zdaj pokazala, imajo res dobro vibracijo. Tudi tale čarobna vilenska sporočila, pa tako, nežno vibracijo. Lejte, to so te karte, takole izgledajo, knjižica in ful so lepe slikce, tako da, zdaj dajmo pogledati. Čarobna vilinska sporočila, kakšno je sporočilo? Odgovor, ki ga iščete, boste lahko našli na počitnicah med podaljšanim vikendom ali med umikom. Veste, da sem glih zdaj razmišljala, da tale čas korone je zanimiv zaradi tega, ker nam daje priložnost za umik, da najdemo odgovore v tišini svojega srca, ne, ker so se stvari mečkaj umirile in ne, da preklinjamo, kaj ni v redu, ampak lahko damo pozornost v to, kar je. In mogoče imamo več priložnosti biti sami, da najdemo odgovore. No, potem naprej, če pogledamo zdaj, kaj bi bila dobra darila, so pa ljudje, ki imajo radi angelčke. V 21 dneh izboljšate sporazumevanje z angeli. Krasna knjigica tako za vsak dan. Umirite um, 7 dni, a veste, čutenje nebeških sporočil. Glejte, zdaj tukaj noter sem odprla zvonjenje v ušesih. Če komu zvoni v ušesih, kaj angeli sporočajo? Sporočajo, da v bistvu kot računalnik, tako kot modem, ko se priklaplja na računalnik, brni, dejansko, če vam pogosto brni v ušesih,
lahko da se vam viša vibracija. No in tisti, ki imate radi ta znanje, vedete, je tukaj knjiga Frekvenca, ki je točno vse napisano o tej vibraciji, kako gremo iz tiste nizke vibracije in kako se višamo v višjo vibracijo in kaj se to pomeni. Dobra knjiga, je berljiva, se jo da prebrati. No, potem, ko smo zdaj ravno že pri angelskih sporočilih, recimo, zelo dobra knjiga je Z roba smrti upravi jaz. Gospa zbolela za rakom, begala od ene teorije do druge in na koncu pride do zaključka. In njeno poslanstvo je, da zdaj ljudem razlaga, da se nehamo bati. Da ne se nehamo bati, da imamo modrost v sebi. In zelo dobra knjiga za nekoga mogoče, ki se bori z boleznijo in ki želi zgraditi več zaupanja. No, potem je tukaj le recimo knjiga Sedem korakov v angelsko svetlobo. Dobra knjiga, noter so po korakih tudi razloženi Gabriel, nadangel Gabriel, Mihael. Dobra knjiga tudi za pred spanjem, veste, tisto, ko nekaj želiš vzeti v roke, da napolniš svojega duha z novo energijo. No, potem pa knjiga Angeli v mojih laseh od gospe, ki vidi od malega, vidi angele. Zelo dobra knjiga, zelo berljiva, fino se jo da brati in za vse tiste, ki vas zanimajo angelčki, res je to dobro. No, in od iste avtorice imamo tukaj še eno knjigo Angelsko sporočilo upanja. Tudi zelo berljiva knjiga, da se jo prebrati pred spanjem, kjerkoli odpreš je tisto, a veste, luč v temi, recimo tukaj eno poglavje, enostavno tisto, kar ti daje upanje, vero, zagon. Potem od tega tukaj imam še ene karte, Sveti zvezdni gral, tudi to je dobro darilo za vse tiste, ki jih zanimajo karte, ki radi nekaj več preberejo o nebovzetih mojstrih. Jaz sama tudi te uporabljam. No in potem imam pa tukaj nekaj takih knjig, ki so pa večne, ki jih je fajn imeti doma. No, ena taka, ki jo prebereš sicer, ampak vse je dobra, je Rdeči šotor. Rdeči šotor, roman skozi ženske oči sveto pismo, ko so Jožefa prodali v Egipt, Jakob in tako naprej. Res dober. In recimo noter opisuje, kako je bila sestra od Jožefa, je bila Dula. Dula je bila tista ženska, ki je pomagala otrokom na svet. Dober roman za vse tiste ženske, da razumejo tudi žensko moč na konc koncev. No, potem pa za tiste, ki pa želijo mogoče izboljšati partnerski odnos, je zelo dobra knjiga Bojevnica ljubezni. Ona zasvojena, on zasvojen, ona zasvojena z alkoholom, mislim, da z alkoholom, ali je bila pa, ja, v glavnem, imela je težave, bila je odvisnica od, celo od mamil, on je imel težave s pornografijo in sta pozdravila zakon, zelo, zelo dobra knjiga. Sicer ni noter terapij, ampak zgodba sama pokaže, da je možno rešiti zakon. No, potem. Večna knjiga je siguran, življenje je tvoje, to verjamem, da vsi imate, ampak mogoče pa kakšna mlajša oseba tega še nima. Večna knjiga, ki je, to je pa sveto pismo, kar se tiče začetka osebne rasti. No, potem pa za tiste, ki vas pa več zanima, je pa odlična knjiga Zdravilna moč regresije. Zgodba, kako je ena gospa, ki je imela tisoč in eno težavo, začela hoditi na terapije, na hipnozo in kako je ta zgodba, ko je odstirala pretekla življenja, pozdravila dobesedno njo in tudi terapevta. Potem knjiga Zdravilo duha, tudi dobra knjiga, razlaga, kako starodavna plemena v Amazoniji so si pomagala pri zdravju. Take osnove razlaga. Osvobodite se stresnih dejavnikov, potem noter je žival moči, potem je noter tudi osnovne hranilne snovi. No in zdaj, če gledamo tiste osnovne hranilne snovi, vam vsekakor priporočam, tisti, ki se ukvarjate z zdravjem, medicinski medij, samo mečkam, da vzamem, medicinski medij je ena taka knjiga, ki je dobra, kar se tiče zdravja. Zelo dobra knjiga, kar se tiče zdravja, aha, pa mečkam duhovnosti,
pot šamana, pa pot šamana, pa srce šamana. Bili sta dobri knjigi, tako da v glavnem to vam bom dala od spodaj povezave. Potem za zdraviti odnose, dve knjigi, ki sta močno me objemi in kar ima ljubezen smisel za partnerske odnose, kako pozdraviti partnerski odnos. Potem naprej vse, kar je od Louise Hay, vse vas bo navdušilo. Tukaj imam recimo Ozdravite, pa na drugi strani imam še en kup teh knjig od Louise Hay. Lejte, če pogledamo tukaj gor, lejte pa od Ošota knjige tukaj, potem tukaj v 21 dneh do notranjega miru in uspeha, potem 10 zlatih pravil, potem imamo tukaj, aha, to je darilna, lejta verzija od Ošota, Ko se zbudim. Zelo, zelo dobra knjiga, tisto, kar vzameš v roke, da prelistaš. No, potem pa Joe Dispenza, tukaj je knjiga, jaz upam, da se vam ne zvrti v glavi, Placebo ste vi. No, potem imam tukaj še eno tako krasno zgodbo, imenovali so jo Dvoje src, odlična knjiga za nekoga, ki želi nekaj prebrati, res dobra. Potem tiste, ki vas več zanima, tisti znanost, Božanska matrika, dobra knjiga, zelo dobra knjiga. No, pa tukaj sem vzela še, aha, Čudežni samorogi, a ta je pa taka luštkana. Za tiste, ki vas mečkam zanimajo ta bitja, ki so nekje, pa jih ne vidimo, dobra knjiga. To vam, meni je všeč. Ta je tudi taka, ki jo lahko bereš pred spanjem, ki jo odpreš, tudi kjerkoli odpreš, te navdihne. Potem, naslednja knjiga so pa za tiste, ki vas zanima razumevanje zakonov narave. Zakon privlačnosti, zakon povezovanja. V glavnem, zakon privlačnosti, to so Abrahamovi nauki. Vsi tisti, ki sledite Ano Bučević, verjamem, da vse to imate, ker dejstvo je, da ona prav dela po teh Higgsovih zakonih oziroma po avtorje Higgs, po Abrahamovih zakonih. No, in zdaj imam pa na koncu še tri take knjige, ki so pa večne. In ta je Celestinska prerokba, to je nekaj, kar je večno, kar bo pri vas in ko jo prebereš, ti ostane pečat za vedno. Potem naslednja je, deseto spoznanje, je nadaljevanje Celestinske prerokbe in potem naprej še Skrivnost Šambale. Tudi 12. spoznanje je iskreno, lejte, jaz te tri so name naredile tak pečat, da je to neverjetno. Medtem ko 12. spoznanje enostavno govori o sinhroniciteti, ampak nekako ne zalaufa, ne znam vam povedati, ne morem jo prebrati do konca, verjetno nisem na tej ravni, kot je avtor in pač pol stvari ne grejo. Še eno knjigo vam bom pokazala in to pa je Mojstrstvo ljubezni. Tudi ta knjiga je taka brljiva, da se jo prebrati. Res je dobra. In ja, tisti, ki berete, verjamem, da ste vse to že prebrali. Mogoče ste zdaj slišali za kakšno novo knjigo. Dejstvo je, da knjige so večno darilo. Knjiga je nekaj, kar ostane za res za večno. In mogoče, lejte, sej, mogoče imamo od cunj že dovolj, mogoče knjiga kot ideja za darilo za letos. Tako da, ja, polne informacij so zdravja, navdiha in v bistvu, v kar tudi verjamem, preko knjige se povežemo z avtorjem in z njegovo ali pa njeno energijo. In avtomatično, ko beremo ta sporočila, se to nalaga v našo zavest in prepoji našega duha z novo energijo. Tako da, ja, mogoče res letos darilo knjiga.